Ja, najmlajša si tu definitivno. Najmlajša sem tukaj, ja? Ja. A najlepša. Pa če, la, pa če lado imaš najbolj po strani. Je to nič lada po strani, to je glava. To bomo ven zbili. To je ja, ja. Ker to, to ni več čisto spon. To je umazano spon. In to je, pa kdo to sploh no daje pa? Mislim, poden, poden. To ni sam ministri. To se ni navadni ušivi frikoti. Ja, tržiški. Ven, to so zvani tržiški frikoti, ej. Veš. Jaz bom šel zdaj dol. Pa ti vse ven zbijaš, bo že nekak dol. Ja, ja, bom tam okoli nekak.
pa ja me spustiš. Da do Sape pridem? Za tebe, 8.40 ur. A, vrhunsko, vrhunsko. Za skorešno babico. U kar u redu. Bomba.